Spoštovani, dragi gledalci, dragi ljudje, verni in neverni, prav lep pozdrav iz našega studia Exodus TV in od nas, ki bova danes vodila oddajo Na robu znanega, od gospoda Miha Zimška. Pozdravljeni. Pa pozdravljeni, gospod Miha, in seveda tudi od mene. Gospod Miha, hvala vam, da ste se zopet odzval v naši oddaji Na robu znanega. Zelo pozitivni odmevi so bili na prvo oddajo in ta otvoritev, ki jo v bistvu midva obravnavamo po vašem članku, je bila tako nekaj velikega, da je nismo mogla spraviti v eno oddajo, tako da nam je ostalo še veliko teh tem in upam, da bo ljudem pomagalo v njihovem življenju, da imajo neko sliko, kajti samo resnica nas bo osvobodila. In hvala vam tudi, da ste nabral toliko znanja v tej smeri in lahko koristite ljudem v njihovem življenju. Torej, spoštovani gospod Miha Zimšek, vi se s temi stvarmi ukvarjate, imate internetno stran, izdali ste tudi nekaj knjig, zadnje so bile Globoka država v Sloveniji, čisto take specialne teme. Midva pa nadaljujemo, kjer smo zadnjič končala, nekje na polovici francoske revolucije, ko ste zanimive stvari povedal, kako se je ta revolucija potem odvijala, kako so tisto lakoto izrabili in tako naprej in so potem vrgli na nek način monarhijo in pa vrgli so tudi cerkev. Cerkev je bila takrat povezana seveda z oblastjo, velika lastnica tudi zemlje, in je ta krvava revolucija bila zaznamovana z giljotino. Najbolj znana oseba, ki je takrat umrla, je bila tale Marija Antonieta in v tem delu te revolucije, tega nasilja na vse zadnje, vidimo ona, kako poje obglavljena, ne? In veliko krvi. Torej, kaj je to htelo prikazati, to krvavo revolucijo? Seveda, to nasilje, ne? Če gledamo te revolucije po svetu, ki so se, bom rekel, začele z francosko revolucijo in potem razširile po svetu naprej, so bile vse krvave, ne? Vedno je, in tu lahko jemljamo to kot žrtvovanje, se pravi, vzbudiš v ljudeh eno željo po svobodi, ker je bilo v tistem času zelo, bom rekel, težke okoliščine za ljudi, navadne ljudi. In potem to stisko ljudi, ne, jim daš neko idejo, se pravi idejo o svobodi, ne predstaviš pa jim, da se bi dala ta ideja izpeljati, bom rekel, nenasilno, ne, se pravi zaveščanjem, z podporo in, bom rekel, jačanjem vezi skupnosti. No, in tu potem prije do tim pa pokaže, da je edina pot možna s prevratom, z nasiljem. Nasilje pa vemo rodi vedno nasilje, ne? In bolečino, žalost, trpljenje. In to so zapeljali v to smer, seveda so tudi pač izkoristili to, bom rekel, takrat monarhično dinastijo francosko, ki so je potem, bom rekel, obglavili, s tem dali neko žrtveno jagnje ljudem, krivca tako predstavili, je ta, bom rekel, potencial čustev po pravici se malo sprostil, vendar so pa potem v tem delu, v revolucije je bila država zelo opustošena, ne. Prej sem povedal, da so zažgali vse polja, se pravi, potem je lakota nastopila, sami te, ki so pa prišli na oblast, Jakobinci, ki je bila ena izmed teh, bom rekel, skritih družb, ki je potem prišla v ospredje, so se znašli pa pred nalogo, kaj pa zdaj narediti z državo
In oni so, ne vem, verjetno tudi za prišepetavanje v zadju, so se odločili, da zmanjšajo prebivalstvo. In potem so začeli, bom rekel, obglavljati množično poboji po vaseh ljudi, ker so hoteli za 50% zmanjšati iz takratnih 18 na 9 milijonov. So imeli domišljijo. Ja, ne, bom rekel, jih tu ni nič zdaj ustavilo, oni so rekli samo, pač mi moramo rešitev narediti. Bilo je seveda že prej vse krvavo, bom rekel, in ni bilo težko nadaljevati v tej smeri, ampak potem so se pa seveda ljudje uprli temu in na koncu so sami, bom rekel, bili obglavljeni, ne. Robespierre je bil obglavljen, kako? Ja, tako, so bili umrjeni. Baje, da je imel neki sifilis, kaj je, da je umiral. Tudi, ja, no, bom rekel, eni so zaradi bolezni, drugi so bili obglavljeni sami, ker so jih pač ljudje so spet rabili zadoščenje, ne. Ampak to, bom rekel, sile v ozadju, še za temi, bom rekel, Jakobinci so se pa s tem zelo dobro učinkovito znebile vseh sledi in vezi do njih, ne. In potem se je lahko začel vzpostavljati nek nov sistem, ki pa v bistvu za ljudi ni bilo nič nekaj drugačnega in boljšega. Pravi, ob tem, ko tista glava poje, pa potem blizne kri, ne. Tako. Pravi, in ta ansambl, tista skupina igra tako divjo glasbo in kajra kličejo, ne. Seveda. To sem pobral iz vašega članka, torej kličejo kajra, kar bi neki sklik bil te revolucije ali kakorkoli. Tako, ne, se pravi, da se vračajo na ta dogodek in te konfeti, to špricanje krvi, ko predstavlja, se pravi, neka krvava, bom rekel, festival krvi, ne, pa praznovanje, bom rekel, trpljenja. Se pravi, gre za en del, bom rekel, tega obreda satanističnega. Ja, imeli so ta različna poglavja, ne, nekako so hteli vnesti svojo zgodovino, pa tudi mogoče svoje posebnosti. In ena izmed teh je bila ta francoska revolucija. To je kot neko tisti del tega uvoda nasilje, ne. Zdaj po nasilju pa pride seksualnost oziroma svoboda, ne, nastopi po tistem nasilju, nastopila svoboda in tu je potem prikazano tista trojica, ki pač uživa na koncu, ne, v neki sli, v seksualnosti, neomejeni, homoseksualnosti, torej tudi homoseksualnosti in nekih orgijah. Obenem je pa tam bila neka povezava na tega predsednika Macrona in njegovo ženo, ne, ker so tam v knjižnici in tisto knjigo poberejo ven, da je vsak lahko vidi, Hudič v mesu, ne. Se pravi, da gre za hudiča v nas, ali kako? Tako, ja, v tem, bom rekel, meseni nasladi, tako bom rekel. Ker tu imamo spet eno revolucijo, ki je spolna revolucija, ne, ko se je začelo promovirati to nenavezanost, osvobojenost. Želeli so takrat, bom rekel, se je začelo promoviranje, da ženska je svobodna v tem, ko pač ni vezana na partnerja, ker se lahko počne, kar želi, ne. S tem so želeli osvoboditi pod narekovajem žensko, ki se pa popeljalo vse to, da je danes predstavlja en spolni objekt, ne, skozi te reklame vidimo. No, tukaj pa ta spolna revolucija, ki je v zadju, bom rekel, ta elita je že to ves čas prakticirala, sedaj pa zdaj prihaja to pač v ospredje, ki bi radi to razširili na neko družbeno sprejemljivo zadevo. In tu predstavlja to rajanje, ki se lahko, bom rekel, na Sodomo in Gomoro, ne, kaj se je tam tudi dogajalo, vedno prihajamo na te neke opise nazaj, ne, in se pravi prakticiranje Saturnalij, ne vem, Saturnalije so bile v Rimu, ne, tudi taka, bom rekel, teh elit takrat, Cezarjev, pa naroda, da pač so bil festival, kjer je lahko
so se sloji mešali, vse te orgije. Ne. No, in to je potem danes vidimo tudi v filmski industriji pri recimo grozljivkah. Ne. To, ne vem, če boste malo gledali pozorno, boste videli, da se vedno ta spolnost pa nasilje meša. Ne vem, Petek 13. ali pa Ameriški psiho je bil en tak, ko kamera kaže, kjer se golo žensko pod tušem, kjer se pravi dviguje en ta seksualni del, bom rekel, ta nagon, in potem se pa vključi nasilje. In tudi, bom rekel, to izkorišča ta pornografska industrija, imajo tudi to, da je užitek povezan z bolečino. In to želijo prikazati, da brez bolečine ni užitka, brez trpljenja ni svobode. Na ta način je to na neko podzavestno programiranje. Neka osvoboditev seksualnosti, zopet, seveda, ni vezana seksualnost na ljubezen, Tako. ni vezana na osebo, se pravi, Tako. ni vezana na nič globjega, ne na rojstvo, ne na zakon, recimo, Na spoštovanje, na iskrenost. Ne, nič, ne, samo seksualnost sama po sebi, Tako, in si ne postavljaš nobenih meja. Ja, ni nekih okvirjev moralnih in etičnih. Ja, zanimivo je to, da tudi te tajne družbe imajo sicer neke svoja pravila, ampak sem bil presenečen neko prakticiranje moške homoseksualne pedofilije, torej mlade fantke in podobno, kot neke poroke, nekaj posebnega. In se tudi sprašujem, ali hočejo to tisti sam vrh samo na nas, ljudi to vreči, da smo izgubljeni, ali pa je to res neki način njihovega, recimo teh pokvarjenih elit, recimo, če rečemo, neki način njihovega tudi življenja. Ker na nek način ti lahko človeka oslabiš, če ga vržeš v tako neke odzem identitete, da ni orientiran v vseh teh nekih užitkih in tako. Ti ga lažje ga vodiš. Seveda. Ne gre samo za manipulacijo, a mislite, ali je to prav tudi način življenja? To je način življenja, to je, bom rekel, njihova religija. Je na ta način vzgaja tudi svoje potomce. Zato, ker ko ti traumatiziraš, bom rekel, otroka, ali gre to, ne vem, če sem razlagal, v odcepljene osebnosti, ki jih lahko specifično programiraš za določene stvari, ampak ko človek doživi, sploh pri, bom rekel, takih mladih letih, neko bolečino, neko hudo travmo, v bistvu gre večji, se obrne v ta razumski del. Se pravi, čustvo je tudi prehudo, ker je tudi žalosti, ki jo običajno ne dopustijo, da bi se izražalo, ker to bi potreboval otrok neko sočutno, se mu nekaj zgodi, sočutje, da lahko izlije to žalost, da gre preko te bolečine, da jo zavesti, se jo na ta način osvobodi. Tukaj tega nimajo, ampak je načrtno, bom rekel, ta travma, ki se periodično obnavlja, gre pa, bom rekel, ta oseba v ta razumski del, se pravi tudi ta pokvarjena slika o spolnosti, pride tudi do, bom rekel, nagnjenosti drugih, homoseksualnosti naprimer, in potem oni lažje kontrolirajo človeka, ki bo vodil te stvari naprej, se pravi njihovega potomca, ki bo vodil stvari naprej brez čustev in sočutja. Ker ti težko počneš nekaj ljudem, če imaš ti v sebi sočutje. In to v bistvu oni prenašajo tudi iz generacijo v generacijo, izločijo, bom rekel, pod narekovajem, ta gen sočutja iz svojih potomcev. S tem si zagotovijo, da se ta njihova ladja, kako perspektivo oni imajo, kam bi človeško neka povezanost tudi, kakorkoli. Tako, da si sledi točno določenemu cilju, da se ne odstopa od tega načrta. Bilo je prav nekaj žalostnih zgodb, tudi deklic, ki so povedali, da so jih starši v bistvu predali tem
recimo ena, ne, sem bil zelo presenečen, 8 leti je že bila predana in je potem celo nekemu nemškemu visokemu politiku tam služila kot majhna punčka, 12-letna. On je rekel, da je njegova nečakinja. Ne? Rekla, kako je bilo to zanimivo, da so ljudje prihajali pa njega častili kot velikega politika, on je pa njo predstavljal kot nečakinjo. Ne? In je bila skozi v teh krogih se gibala do neke, ne vem, kako osvobodita, pač doživela, zdaj že starejša. In to je en svet, ki ga v bistvu mi ne poznamo. Ne? To nam ni ravno, da je rekel vsakdanje. Ne? Zelo težko je tudi to spregledati. Mi smo lahko ob tej osebi, ki je trpinčena, naprimer, pa ne bomo jo sploh zaznali. Mogoče z čutenjem, naprimer, ker te osebe, nasplošno je tako, ko človek doživi neko hudo travmo, se mu zdi, da se bo zlomil popolnoma, če bo se dotaknil te bolečine, ker je to gromozanska bolečina. Zato se ves čas ga skrbi, da bi to pokazal. In tu gremo iz ta ekstrem, ki bi bila, bom rekel, groza, bolečina, en velik strah. V drugo smer ekstremno, se pravi, jaz sem zabaven, vedno nasmejan, ne? Se pravi, postavim to obraz, to sliko, to masko pred ljudi. In zelo malo ljudi, pa živimo bolj, bom rekel, res površinska življenja, ne opazimo te maske in da bi se lahko dotaknili te bolečine ali pa ga zaznali, da pa v resnici je pa zelo prizadet. In je to zelo zakrito, bom rekel. No? Vprašanje res, kaj se dogaja v dušah teh ljudi. Je pa znana ta zgodba predsednika Macrona, sedanjega, da je on bil star 15 let, njegova sedanja žena pa 40, ne, takrat, ko sta nekako prišla skupaj. Ali kaj je to, sicer se govori tudi druge stvari, ampak mogoče ni to naša takšna tema. Je pa ta svobodna neka seksualnost, orgije, je en del pod tako imenovano svobodo, ki je prišla po isti revoluciji, po krvi, ne, po nasilju. Je zdaj prišla neka svoboda vsem ali kakorkoli, osvoboditev. Tako, mi smo brezmejni, ne, se pravi, ni teh, se pravi, na koncu etičnih in moralnih, ne, meja, ti lahko počneš, kar si želiš, to je v bistvu tudi, bom rekel, filozofija satanizma, ne, jaz sem tisti, ki odločam vsem, jaz sledim svojim ciljem, to, kar jaz počnem, so si sami krivi, če jaz koga poškodujem, nekdo umre zaradi mene, zaradi te moje, ne vem, ekstremne tekmovalnosti in brezobzirnosti, so pač oni krivi, ker pač ne vidijo, vsak ima to možnost početi. To je njihovo na nek način upravičilo. Da drugi so pač nevedni in niso na tem nivoju zavesti in si ne zaslužijo, da se z njimi ravna kot človek. Seveda, v našem krščanskem smislu vsakem izmed nas je tudi veliko zla, ki ga moramo premagovati. Ampak v tem krščanskem smislu seveda ni to sprejemljivo. Ne? To je živo nasprotje Jezusovega učenja, ne? Ker rekel, ljubi svojega bližnjega kot samega sebe. Ne? To drugega človeka, ki je del recimo tvojega življenja, moraš enako tretirati kot sebe. Ne? Ker smo več ali manj vsi enaki v duši. Ne? Vsi smo, pa ni pred resnico ali pred Bogom ni nič več. Ne? Potem pa prijedemo zopet v novo obdobje, ki pa je potem bila ta woke kultura. Ne? To je zdaj tako imenovano, ki bi naj pač precej znana beseda, ki bi naj se vsi vključevali. Ne? In pridemo počasi do tiste zadnje večerje, ki je kristjane, mimogrede, recimo 2,5 milijarde kristjanov skoraj že zdaj, vseh kristjanov, ne samo katoličanov, pa recimo, ne vem koliko, 1,900,000 muslimanov, ne, so bili vsi na nek način zasramovani oziroma smo se oglasili. Ne. Zakaj je ravno bila tista zadnja večerja, se pravi,
in je to prešlo v tisti obred tam, ki je bil nekaj časa kot neka moda, ne vem, kot neka zabava. Ne? Zakaj se je tam šlo? Recimo, kako vi vidite tisto del, večerjo? Bom rekel, satanističnega obreda je vedno tudi posmeh. Običajno je tu posmeh Jezusu. Ne? In to je predstavljalo ta posmeh. Zdaj eni ljudje so rekli, to je pa bila, bom rekel, ta zabava bogov iz olimpijske mitologije, pa to ni bilo res, ne? Ker tam med temi 12 bogovi olimpijskimi ni Dioniza. Tukaj je bil pa Dioniz predstavljen. Ne? Se pravi, to je bila večerja, zadnja večerja, postavitev zadnje večerje pač z Dionizom, kot spet bog, bom rekel, vina, pitja, orgi, s tem, da je potem tukaj pa bil tudi vključen kanibalizem, ker je bil ta, bom rekel, predstavljen kot jed Dioniz, ko so ga odkrili posodo. Ne? In tu je bilo spet ta razvrat, ta ekstremen razvrat, zraven je bil tudi ena deklica kot otrok, kaj ima otrok, bom rekel, zadelati poleg pri te stvari. Ali sploh spromovirati te stvari, ne, bom rekel, ta volk, bom rekel, gibanje, ne, predstavlja to osvoboditev, mi želimo biti svobodni, ne. Vse sprejemamo, ne. Vse sprejemamo. Tako, ne. Nas kristjane pa, recimo kristjane pa se ne sprejema, ne. Evo, ne, je pa takoj kontra in oni usiljujejo svoje poglede, ni, da bi mi prepovedovali, naj počnejo oni, kaj pač želijo, bom rekel, v tem smislu, ne pa, da to usiljujejo nam, ne. Oni to na ulicah, bom rekel, prikazujejo, ta fetišizem, naprimer, ne. Po eni strani govorijo, to, kar mi počnemo v naših spalnicah, je to naše. V redu, ko pa ti spalnico na ulico pripeleš, ne, je pa to malo drugače, ne, ker imamo mi, hodimo svojim otrokom, ne, in vse to, bom rekel, napačno, bom rekel, zdaj ta res agresivno promoviranje te LGBT in tudi, bom rekel, s tem se mladino programira, mladina išče zdaj, ker smo, bom rekel, še kot najstnik si v nekih stiskah, spreminja se ti telo, moraš sebe sprejeti, se iščeš, kje si v svetu, ne. Skoraj ne moreš vsega razumeti, mislim, ne skoraj, sigurno ne moreš razumeti te globine tega dogajanja. Tako, in rabiš ti nekaj časa, dobro podporo, okolja, da se ti, bom rekel, iščeš. Zdaj, prideš do stisk. Oni pa zdaj ponujajo, da so v bistvu vse te različne stiske v bistvu odgovor v tem spremembi spola. Ne? Ja, in s tem pritegnejo mladostnike, jih, bom rekel, danes so že tudi te klinike, tudi psihologija zelo podpira že zdaj to spremembo spolov, katero potem se podajo, bom rekel, te mladi ljudje, in sprejemajo, bom rekel, te hormonske terapije, mogoče operacija za spremembo spola, ki je pa, bom rekel, doživljenjska in nepovratna. Poleg jemlješ ti zdravila, ki zdaj že je dokazano, da ima zelo psihične, bom rekel, posledice, pa tudi zdravstvene, da je veliko raka, ne, in potem pa prideš ti iz tega ven in vidiš, da ni bila prava, bom rekel, vzrok tvojih stiskam ni bilo ta. Takrat, ko še nisi bila izoblikovana osebnost, je otrok še neveden, se na tebe da vpliva. Ne? Tako, in potem veliko od teh naredi samomor, ker je to, se pravi, nepovratno, ne, poškodbe. Tako, nikoli ne vem, ko si odrežejo prse, ne bojo dojili svojih otrok in tako naprej. In potem je to zelo težko in je veliko obžalovanja teh ljudi, ne. Zraven to je pa industrija, moramo pa razumeti, da zato je tudi tako promovirano, zato ker ta industrija del svojih dobička seveda v promocijo namenja in je to en tak res, bom rekel, stroj, ki pa prinaša dobre dobičke, ne, farmaciji in, bom rekel, tem klinikam za spremembo spola. Gledam pa, da je to dejansko zopet direktno nasprotno Božjemu nauku. In tam so nastopili
razni transvestiti, ne, oziroma LGBTQ+, ne vem kaj, kakorkoli pač že zdaj to vse skupaj je. Recimo tam, ko ste omenili tistega otroka, zraven njega je bil en taki črna figura, nekega moškega, ki so mu genitalije visele ven izpod spodnjih hlač, ne, in je tistemu otroku, ne, to se da videti, če kdo hoče nazaj pogledati, je tako se približal, kot da bi mu nekaj rekel, ne, in potem je obrnil glavo in je nedvomno počasi jasno pokazal rezane glave. Ne. Rezane glave. Ne. Tako da v vsem tem dogodku, ki bi naj bile neke zabava in tako naprej, je bilo ogromno neke simbolike, ogromno, tako ste vi rekel, zadnjič programiranja. Ne? Dejansko je tale pevec, ki je bil, se imenuje, ne vem, neki Filip Katerin, ima 2 imena, ne? In je on bil tudi obsojen, mislim, bil na sodišču zaradi razne pedofilije, in tudi se je hvalil, da je on človeško meso. Ne? On je neki umetnik francoski zdaj. In je potem tam rekel, da moramo biti goli, tak smo se rodili. In to je in pa na nek način torej imamo zdaj neko žrtvovanje, otrok tam, tisto, ko pokaže, pa kanibalizem, ne? Tako. In Bog užitka, Dionis, ne, brez vsake Bakal je Bakus. Bakus v rimskem recimo religiji oziroma kulturi gre pa za isto nekako isto entiteto, no, recimo, ne. Zdaj bilo je rečeno, češ, da je to, tako ste vi rekel, da ti bogovi se pač tam zabavajo, da sploh ni šlo za krščanstvo, ne. Ampak nedvomno je med, ne vem, par milijoni bogov, je samo z Kristusa se norčujejo. Imamo tu Budo, imamo Mohameda, ne vem kaj vse, ampak vedno je nekaj Kristus tisti na tapeti, oziroma krščanstvo, pa tudi med ne vem koliko religijami, pa je krščanstvo tisto. Ne? Zakaj je? Zato, kaj vi mislite? Zato, ker smo pač v zahodni kulturi, ali kaj? Mogoče malo del tega, ne? Ampak Jezus je bil, saj zdaj bom rekel, po mojem mnenju, bom rekel, raziskovanju, kako jaz čutim glede njega, je bil res poseben in je, bom rekel, odpiral stvari in je bil v bistvu najbolj nevaren enim tem, bom rekel, satanistični kliki pa religijam, ki izhajajo iz njega, ne, in ga potem hočejo omalovaževati na ta način, na vsakem možnem koraku, obredi satanistični, naperjeni proti njem, kot bom rekel, energija, ki bi rada zasmehovala, pa bom rekel, uničila tisto, kar je on predajal. Kristus je nekako tukaj moteč, ne. Sedaj moram priznati, da sem bil malo presenečen bolj nad mlačnim odgovorom papeža, ki je dejal, da je pač razočaran pa žalosten, nekako v tem smislu to gledal. Slišal sem celo, da bi naj on zaključil olimpijske igre, ampak da zaradi tega se potem ni hotel več sodelovati, torej ne vem, nekaj sem slišal. Koliko je to res, ne vem dobesedno. Ne? No, so pa potem se na nek način muslimani dvignili, pa nekateri kardinali so zelo jasno povedali, kaj to je v cerkvi. Ne? Kaj to cerkvi pravzaprav pomeni. Ampak ona je rekla, da ni šlo za Jezusa. Ne? Tale ženska, ki je to vodila. In recimo pri njej je pač ona igra glasbo, ki naj bi mi vsi plesali po njej. Ne? Ta elita nam špila, vi pa plešete, ne? Vi se pa veselite, mi vam to ponujamo. Ne? In je imela recimo tu na levi in desni, ker zdaj vse se frizure delajo tako kot neke rožičke, imela levi in desni, imela tiste pedofilski znak, tista zavita, tista spiralo, na levi in desni kot dva rožička tudi, ne?
In je potem ona izjavila, ne, to mi je bilo zanimivo na kaj že, TikTok ali kje že, tisto je jasno, da je šlo, da je ona imela tu New Gay Testament, oziroma New Gay Covenant, v bistvu testament. Se pravi, gre za novo gej zavezo. Nova gej zaveza. Tako kot ste vi rekel, zdaj pač to je zdaj, mi prodiramo v javnost, to vam mi serviramo, ne? In se pravi, direktno se naročujemo, kar se tiče za nas kristjane, je to tisti najsvetejši del sveta Maša. Jezus se je žrtvoval za nas, ne? In prav v sveto Mašo, v Evharistijo, je tu ta udarec prišel. Tu ta pevka potem tudi nagovarja, to so se že njihova francoska javnost, se je že prej, bom rekel, so bili mal pritožbe nad njeno glasbo v tem smislu, da uporablja neke slenge in s tem v bistvu uničuje francoski jezik. In to se bom rekel, vidimo po celem svetu. Ja, to isto na začetku, ko je šla ven iz palače. Tam, tako, ne, ker se uničuje, bom rekel, jezik in s tem neka nacionalna zavest ljudi, ne. Tam na tisti gor so pa bile lučke, se pravi 3x3 šestke, ne, 6 tistih lučk, 3x točno nad tistim delom, se pravi 3 šestke, potem recimo so te drag queens, ne, so bile tam ti dragon queens, kakorkoli, so vodile vse, so bile tam zelo prisotne v tisti mešani družbi, ki se je plesala, ne. In je šlo, se pravi, to tudi za Novi testament. Zamenjamo mi zdaj novo zavezo, Jezusovo zavezo z New Gay Testament. To je, glede na tisto, kar smo pa tam na začetku rekli, je bila tista tele, katerem oltarje so prišle, ko je prišla luč ven iz podzemlja, ki pa je ta Bog, ko so žrtvovali Moloh, žrtvovali osebe, otroke, ne, in tam gor on prinese potem tisto luč. Ravno nasprotje temu to zaničujemo, tisto pa mi poveličujemo, tisto potem mi povzdigujemo. Ne. Torej, zdaj smo nekako opisali tisti obred, New Gay Testament, ki je bil namesto Jezusove Evharistije, njegove zadnje večerje. Potem pa gre kot neko novo obdobje, v tem otvoritvenem delu je pa temačnost, tema, kakorkoli tema. Zdaj, zakaj je temu sledila tema, ne vem. In imamo potem tega znanega apokaliptičnega jezdeca. Ne? Zakaj se je šlo tam? Sej tu je vedno tak, bom rekel, ta elita drži ljudi v trpljenju. Trpljenje je povezana s temo, ne? In to je ta temačnost. Ne? Zdaj elita se za njih ni te teme, pa temačnosti, pa težkih obdobij, oni so ves čas v tem svojem zabavah, bom rekel, v ozadju, ne? Kljub temu, da svet mogoče izkuša trpljenje. Ne? In to je ta tema, v katerega oni pahnejo človeštvo. Ne? In potem je treba iz te teme, zato ker ljudje, tema nas pa pritisne, da se mi ozavestimo in najdemo svetlobo v sebi, naprimer, ne? In potem iščemo rešitve, se povezujemo z isto mislečimi, isto čutečimi in zato je potrebno, to se ta, bom rekel, elita zaveda, da potem morajo pa oni dati tudi rešitev. Ne? In si predstavljate, ko temo razsvetli nekdo z bakljo, ne? Ki prinese osvoboditev. Konjenik. Tako, ne? In tu je ta jezdec predstavlja, ki nosi to bakljo. Ta baklja predstavlja, bom rekel, ogenj, olimpijski, ki se predaja iz generacijo, iz kontinenta na kontinent. To govori tudi generacije elite, ki so si skozi svoje potomce so predajale isto luč, ne, kateremu pač sledi človeštvo, ki je
bom rekel, o nezavednem, nezavesti na nek način, bomo rekli lahko tudi. In pač sledi rešitvam, ki jih oni podajajo na mizo. Oni naredijo problem in podajo rešitev. In človek v tisti stiski nima časa, da bi prišel k sebi, se bi iz miru odločil, ampak samo v stiski prime za to. In tu v bistvu ta jezdec predstavlja to rešitev tega antikrista, bomo rekli, ne, zdaj tu je kot razsvetljenje, ampak tu je umetno razsvetljenje, bomo rekel, umetna luč, ki jo oni podajajo, ki bo pripeljala v neko osvoboditev celega sveta. Vemo, da se že ta elita od nekdaj trudi vzpostaviti skupno svetovno vlado, tako da jaz verjamem, da tukaj je bil simbolično prikazan, da bo podana rešitev za probleme v svetu, a bo treba svet še dodatno, jaz verjamem, da nameravajo pahnati še večjo trpljenje, ne globalno, da bo potem dovolj zrel za sprejeti njihovo odločitev, ki bo povezala vse države. In tukaj predstavlja ta konjenik, ki hodi in se vse, bom rekel, te nosilci zastave grejo za njim. Ne? Države, tako, in sledijo njemu. Ne? Se pravi, to bo verjetno, vemo, da je tu zdaj Svetovna zdravstvena organizacija, pa Združeni narodi, ena taka globalna organizacija. Ja, pa vse druge nazaj, pa te razne vojne, vojaška industrija, pa vse te razne agende, ne? Tako, ne? Od raznega zastrupljanja in podobne zadeve. Seveda. Ampak konjenik, recimo, če gledamo tudi naš, dokaj je to antikrščansko vse skupaj. Imamo to v knjigi Razodetja v Svetem pismu, ker je boj med zverjo in antikristom in zmajem in njegovim zarodom in med Božjim zarodom. In potem so ti konjeniki. Mislim, da je 4 konjeniki so. No in sigurno predstavlja ti konjeniki neko trpljenje, vojno. Se pravi, to je lahko tudi vojna, ampak v tej temi bo potem tale konjenik, ne vem, bil luč tudi, ne, za ali pa poskus neke luči ali neki voditelj, ali kaj bo pač prinesel neki mir, ali kakorkoli bo to izgledalo v tej temi. Nam pa lahko napoveduje tudi vojno, ne, zato ker v Svetem pismu v bistvu napoveduje vojno, ti konjeniki. Prvi, ne vem, umre toliko ljudi, 3/4 ljudi pomre in podobno. Tak piše v Svetem pismu. Ne? In smo v tem boju med dobrim in zlim, med Bogom in hudičem. Tako, ja. Bogom in hudičem smo v tem boju, če odslikavamo zdaj iz Svetega pisma te dogodke oziroma vse, kar so tukaj prikazali. Ta obdobja, ki si sledijo, kaže se število različnih, koliko bo ljudi umrlo zraven, pa kaj bo, bom rekel, tiste negode, ki jih bo doživljalo človeštvo. In med tem je tudi pomanjkanje živil, se pravi hrane, kjer je tu na primer opisano, da pomanjkanje bo žit, se pravi teh osnovnih, za ljudi, za širšo, ampak ne bo pomanjkanje pa na primer vina in v tem primeru olivnega olja, ki sta neki dobrini, bolj luksuzni. Se pravi, to pa pomeni, da za te, ki bo imeli denar ali pa bogataše, pa se ne bo tu neki spremenili, bo še kar dostopno. Ja, se slišimo, da se ti neki mega bogataši gradijo zdaj pod zemljo neke ekstra zaklonišča na različnih delih sveta, mogoče nekaj vejo ali se bojijo. Ja, že več let je ta trend teh zaklonišč. Zanimivo, Švica, ki je ena taka država, kamor se je vedno shranjevalo bogatstvo, ker je bila, bomo rekel, neutralna, ima največ bunkerjev na število prebivalcev, mislim, vse posod so te bunkerji. Potem vidimo po drugi strani pa tudi te, bomo rekel, bogataši, člani elite pridobivajo, bomo rekel, nadzor pa lastništvo nad velikim površinam teh, bomo rekel, predelave zemlje za hrano. In to se tudi, bomo rekel, pri nas Ukrajina, žitnica Evrope, so pravili, zdaj prevzema ti bogataši to zemljo. Tako. To BlackRock odzad postaja lastnik. Ja, vsi ti svetovni
kapitalisti. Ne? Tako. Ker vse te, recimo eno so države, mislimo, da države vladajo, ampak nad državami so pa te megakorporacije, ki celi svet vladajo. Tako. In pa nekateri ljudje še odzadje za tem. Ne? Tako, še ožji. Vladajo ves kapital, ampak recimo mimogrede, na primer Google je mednarodna zadeva, ne? In on nas kontrolira, ima vse informacije o nas, pa ne naša država, ampak tam nekdo izven vseh držav. Ne? Tako. In tako je ta elita je zunaj vsega tega. Ne? In postavljajo, se pravi, ljudi na predsednike države, tako svoje ljudi, kakorkoli z varanjem ali z vplivom. Tako da to se je pohvalil tudi gospod Švab, ne? Se je pohvalil on, da so vse posod njihovi ljudje v vseh kabinetih in po predsedniki vlade in tako naprej. In potem verjetno bo tisto, da bodo vse države sledile, ne? Ker te lutke, ki vodijo države, ne, bodo rekli, ni, zdaj pa mi gremo v to smer in vsa to silo, ki jo imajo, pa gradijo recimo zdaj v njihovih glavah neki novi svet, neki novi red. Neko utopijo. Oni bo rekli pod neko pravičnostjo, ne mogoče utopijo. Jaz mislim, da tu gre za utopijo in to tehnokracijo, se pravi obvladovanje, popolno nadzor in kontrol nad ljudi, ne, preko digitalizacije, kjer te vsi sledijo, vemo pač ta, bom rekel, pionirsko se že to izvaja na Kitajskem, se pravi družbeno-kreditni sistem, ker je tvoj vsak korak nadzorovan, bom rekel, ocenjen. Ne, ni gotovine, ne? Nimaš ničesar v svojih rokah. Ne, in tudi če se ne strinjaš z oblastjo, boš počas izrinjen iz tega in v bistvu tvoji pomeni preživetja ti bojo odzeti. Naprimer, če boš kaj napisal proti, ne vem, režimu, boš dobo se točkujejo, ne, črne pike, te črne pike pomeni, da imaš dražji javni prevoz, če jih nabereš določeno število, pač nimaš niti dostopa več do javnega prevoza. Ne. To je pač samo en del tega. Se pravi, je to moderno suženstvo, ne, ker je dejal tudi Klaus Schwab, da leta 30 ne bomo ničesar imeli, torej, če mi ne bomo imeli ničesar, nekdo bo imel vse. In so morali od njih sposojati, oziroma če bomo pridni, ne boš imel nobenega denarja v rokah, nobene moči ne boš imel. Ne. Zato je pomembno tudi, da se lastnina vzame. Lastnina je neka suverenost. Ne. Tako. In države morajo biti izropane čim bolj. Da vidimo eno koncentracijo moči izven držav in tudi, če lahko tako imenujemo, in to me je bilo pa vedno čudežno, neko novo suženstvo. Ne. Ja, in recimo meni je bilo grozno to, da so, naprimer, Egipt je imel sužnje in je bilo 4000 let, naprimer, Egipta ali pa na 5, ne vem koliko ga je bilo. Ne. Ali pa recimo rimska država, rimska je bila tudi kakih 3000 let vse skupaj, ne. Funkcionirala dokaj na suženstvu, dokaj potem krščanstvo ni prineslo enakosti oseb in je krščanstvo ukinilo suženstvo že v rimskem času, ne? Na Bizancu potem recimo dokončno. Ne? Ampak da so tako dolgo funkcionirali, se pravi, lahko so nekaj tisočletja, ali za vekomaj mogoče zdaj, ko enkrat pridejo teka elita gor, lahko to računa za večno. Na tej zemlji, da se nikoli več ne dvignejo ljudje. Moramo vedeti, da je, jaz verjamem, da tehnokracija, to, ko se zdaj izpostavlja, da tu je pa zelo malo možnosti za kakršnokoli rešitev, ker je pa to taka moč, bom rekel, tehnologije, ne, kjer se res potem podrediš, ne moreš ubežati temu. Ne. In to se ljudje mogoče premalo zavedajo, da ne vem, ker nam je lažje, ne, ugodnejše pač uporabljamo bolj digitalno, bom rekel, namesto da bi uporabljali recimo gotovino. Ne. Tu je zelo velika, a bomo mi zadržali gotovino, ne, kjer lahko mi poslujemo, ne, mimo nekega taga, bom rekel, striktnega nadzora, pa jačamo med sabo skupnost, ali pa bo treba to vse preko digitalizacije. V tujini se že to izvaja, da niti ne moreš nekomu na ulici, glasbeniku, ne, dati, ampak moraš imeti kartico, bom rekel, in mora imeti terminal. Ne. Se pravi, ne moreš ti dati, jaz imam gotovino, evo, izvoli, greš, vse posod je to. Gotovina se izriva, ne, iz uporabe, ne, to je
imaš tudi razna, ne vem, v tujini imaš neke restauracije, pa to, ko samo še plačuješ lahko kartično oziroma digitalno. Točno to. Ne? Govorite o tehnokraciji. Ravno ta Jezdec je enkrat prav kovinski, takrat, ko čestito temo jaha. Ne? Je kovinski in to bi ravno bila ta tehnokracija, verjetno ta tehnika, ki nas obvladuje. Tako, ki jaha čez deželo, ne? Se pravi, predstavljamo si ta tehnokracija, bom rekel digitalizacija, ki zdaj gre čez cel svet, ne? In jo vedno bolj prežema. In je to ta trda, železna, bom rekel, ne. Potem tudi družba postaja na ta način z manj sočutja, ne. Mi smo v tem svetu, bom rekel, nek virtualnem svetu, ne. Tam smo tudi lahko, je vsak vse, ampak to je, bom rekel, utopija, ne, ker ti ne živiš v resnici res svojega življenja, svojih potencialov, ampak te v bistvu dajo nekih sanje si. Ne. Potem so nastopile v okviru te teme oziroma tega Luciferja, tega konjenika, so nastopile 3 pevke. Ena je bila Beyoncé, kjer je prav še te konjenike na nek način pesmi omenjala. Obenem vemo, da je Beyoncé tudi tista, ki izvršuje te razne obredje, kakorkoli v svojih pesmih, polna je te simbolike negativne. Potem je bila Lady Gaga, ki je znana, to ste pa vi omenili tudi, za to Marino Abramovič, ki je neke vrste čarovnica za te elite. Tako. In tam so prav grozne stvari bile z tem njenim spirit cookingom. Ona je znana po teh, bom rekel, večerjah, ne, spirit cookingom. Ja, in pa tam jejo neke ljudi tudi, ne, ampak kot neko... Samo simbolično. Za javnost simbolično, tako, ampak to je počas premikanje mej, ne. Se pravi, danes pa že mi vidimo, da se promovira preko, bom rekel, znanosti, bom rekel, uživanje človeškega mesa, ki je pač umetno vzgojeno, ne? In to je spet še ena izmed stopnic, ne? Ne vem, bila je ena reklama oziroma, reklamiranje, nek dokumentarni, bom rekel, prispevek, kjer ta novinar in ta pač znanstvenik v tem laboratoriju poizkušata meso, naprimer človeško, ne, ki je bilo vzgojeno umetno v laboratoriju. Iz celice. Iz celice, prav, vzamejo se dejansko človeška celica do sebe in jo potem razvijajo. Ne? In potem ona dva poskušata in se pogovarjata kako je okus, in potem on pove, ta pa prihaja meso od, ne vem, ta je učitelj, dost je v stresu živi, ne, in se na okusu pozna. Na koncu prideta. Na koncu prideta pa do zrezka, ki je najbolj dober, bom rekel, ne, in reče, tega bi pa, ker je tudi predvsem ima neko svojo restauracijo, je rekel, ta bi pa jaz tudi v svoji restauraciji postregel. No, on pa pove, to je pa pač od otroka, ne vem, 3 leta starega otroka, ne. In to je spet ena. Iz celic vzgojeno meso. Tako, laboratorijsko, ne. Ampak mi moramo vedeti, da je to zapis DNK, da je to energijsko, da to ni neke razlike, tudi kaj povzroči hormonsko. To so res čudne stvari, kaj se to dogaja. To so izredno negativne pevke. Potem pa imamo tole, kako se že, Dion, Celine Dion, ki je tudi imela en taki čuden spot, video spot, kako ona, ne vem, pihne neke črne križe na otroka in potem so nosili neke obleke z takimi črnimi, temnimi nekimi, ne vem, kaj naj imenujem, nekimi demoni ali kakorkoli. In ona potem poje pesem tisto iz Titanika, ne, ki pa je, Titanik pa je ladja, ki se je potopila, ne. Tako. Potem imamo še tiste
dvig zastave, ki pa je bila narobe obrnjena. Kaj bi naj to pomenilo? Zdaj mi to lahko gledamo tudi Titanik, ki predstavlja simbolično človeško civilizacijo. Ne? Se pravi, vemo pač iz filmov, iz pripovedovanj zgodb, tisti, ki se niso mogli privoščiti karte ali pa so si komi privoščili, so bili od spodaj nameščeni. Ne? Se pravi, na pol v lakoti, ne? Se pravi, to je ta človeška družba. Večina ljudi je tam spodaj, imamo nek srednji razred in na koncu elita, ki je pa bilo v teh finih večerjah, zabavah, glasbi. In ta naša človeška civilizacija, kjer je usmerja pač ta elita, se pelje proti ledeniku. Ne? Tako da lahko gledamo iz tega simboličnega. No, to je bilo potop. Tu, kar so pa potem oni zastavo, ne, to ni na ključi. Moramo vedeti, da je vse to zrežirano in da je to bilo veliko vaje noter, tako da se res posveča detajlim, ne? In da se je zastava olimpijska narobe obrnala, ni na ključe, ne? To pa pač pomeni, je pa, bomo rekel, mednarodni pomorsko klic pomoči, da ima ladja v težav. Potapljamo se. Ne? Tako, in to so oni simbolično povedali. Ne? Oziroma tudi vojska, mislim, da če narobe obrne zastavo, pomeni, da se predajajo. Ne? Ali da se predajajo, ali pa da potrebujejo tu pač pomorsko na pomoč. Ne? In tu kažejo, da oni kažejo, ja, mi gremo in vam pokažemo, ne? Ker oni zavestno peljajo človeštvo, bom rekel, v uničenje, se pravi, skozi vse te, kjer bojo oni potem na koncu dali bom rekel, obupanim preživelim spet neko novo luč, katero bojo oni z veseljem sprejeli. Gospod Miha, midva smo prišla za neko obdobje tega še vedno ne do konca. Nedokončana zgodba. Še vedno ne do konca. Ja, kaj naj človek pravzaprav naredi, ne? Ob tem, to vi povejte. Recimo, pač, mi ostajamo s Kristusom, kakorkoli z dobrim, ne? Kako bi vi našo rešitev tu? Moramo vedeti, da kakršnakoli je situacija v svetu ali pa v našem osebnem življenju, imamo vedno možnost izbire dveh poti. Ena je, da obupamo, sprejmemo to, kar se nam ponuja, ali pa vztrajamo na tej poti, se pravi poti dobrega, mojega najvišjega dobrega, ki pa mora biti usklajeno z dobro vsem ostalim. Ne? To je zelo pomembno, ne? Ker ta ena pot, ki nam je ponuja, naj bo tebi dobro na račun vseh ostalih. Ne? To je naša pot, mora biti vedno v skladu z podporo naših najbližjih in naše skupnosti in bom rekel na koncu celega sveta. In na tem je seveda dobro se je ozaveščati, raziskovati, poslušati sebe, koliko imamo mi te kapacitete, da nas te stvari ne potrejo preveč, ne? Ko potem mi pademo v tem, bom rekel, dozirati si na nek način primerno, biti v ravnotežju in slediti dobremu. Imamo veliko možnosti za početi dobre stvari, podpirati ljudi in pomagati v njihovih stiskah. Pomembno je pa najprej, da mi vemo, kje smo, da poskrbimo za sebe, da smo mi dobro in potem lahko pa res na pravi način pomagamo tudi svetu. Ja, Kristus nam je rekel, ne bojte se, jaz sem z vami do konca sveta in ravno v tem sledenju Kristusu, ki nam daje notranjo luč, mi lahko potem tudi spoznavamo, kaj se v bistvu dogaja in se potem svobodno tudi odločamo, ne, za to, kar čutimo, kot v notranjosti nam Bog govori, kaj je prav, kaj ni prav. In ne smemo biti zmedeni. Ne. Tako, čim več iskanje miru, ker v miru mi lahko slišimo sebe, bomo rekel, naš notranji glas, ki nam pa jasno pove, ne, ki je zelo z našimi vrednotami, ne, in mi takoj začutimo, a tole je pa dobro. Ne. Ali pa ko ga kdaj polomimo, mi dobro slišimo, tole sem ga polomil, v redu, spet ni treba, da se ne vem kako obtožujemo, lahko se opravičimo in popravimo stvari in počnemo naprej drugače. Tukaj smo, da se učimo, imamo vso podporo, bom rekel, tudi različnih svetlobnih bitij, ki nam pa pomagajo na poti v svetlobi.
Se pravi, ko se odločamo za dobro. Oni nas ne morejo podpirati takrat, ko mi potujemo navzdol, ne? Tam ni. Vsekakor imamo širšo sliko, ne samo ta svet, ne? Seveda. Imamo večne duše in imamo podporo, kot ste rekel, angelov, podporo božjih, recimo svetnikov, in imamo podporo vsemogočnega Boga in zato ne bomo obupali. Nikoli. Tako. Hvala. Hvala lepa vam. Hvala. Spoštovani in dragi, to je bil gospod Miha Zimšek in zopet naša oddaja o otvoritvi olimpijskih iger in o vsem tem, kar se je tam dogajalo, da vas resnica osvetli in razsvetli in da boste lažje živeli in se bolj še oprijeli dobrega Boga. Lep pozdrav in vse dobro.